Veste, kako je to prišlo? Jaz sem zelo slab zdravljen in sem začel pričakovati, da bo težko delati na stare leta. Otroci ne morejo bodočnost, nimajo v kmetijstvu, nemogoče pri naših brežnih kmetijah. In smo se pač odločili to, da bomo lažje na stare leta, če bo vse po sreč preživeli. Zato smo šli v to projekt. Koliko pa stane izdelava takšne? Ja, to je kar veliki zalogaj. Pri nas je prišlo okrog 3000 evrov kilovat. Inštalirane moči. To pomeni v celoti? Ja, v celoti je pa to 540 kW, pa pa krat 3, da vidi, kako pride. In kako ste pristopili k tej gradnji? Kdo vam je pomagal? Ja, pomagal so mi, recimo, firma Ekot, mi je to, no jaz sem tudi po njem pobral, povidel, kako to v njem gre, pa sem pa šel naprej in potem je občina, sveda občina naprej, prej občine moraš pa dobiti vse papirje pa to in smo šli počas v ta investicijo. Ste za to investicijo mogoče dobili tudi kakšne zunanje vire sofinanciranja? Smo imeli namen, da bi dobili tudi in smo pošli iz tega ven, ker če bi vzeli subvencioniran, mislim, ne bi bilo potem subvencioniran tok. Če bi dobili nepovratna sredstva, ni subvencioniranega toka. Aha. Se to zmanjša, ne? Torej, ta tok bote samo prodajali, ne? Mi bomo samo prodajali tok, kupujemo vodo onega starega nazaj. Ne vem, koliko gospodinstev mogoče Sečano vete, se lahko, ali pa... Tole? Ja. Ja, to bi bilo okrog, ta gospod Obravc ima okrog, malo manjšo, ima okrog 200 za 200 gospodinstv, to je pa več, to bo tukaj več, ne, malo več bo, ko bo tisto. Pa kaj pa zdrževanje tega? Ja, zdrževanje tudi pride, moraš imeti vse poblašene izvajalce, da to pregledujejo, sam ne moreš to nič, to nimaš kaj. Ne. Pa lahko recimo kakšna toča vam škodi, ne vem? Ja, tudi lahko, no, zdaj ni, naj bi ne bi, ne. Naj bi ne bi, ampak imamo zavarovano proti vsake nesreči, tako ali tako, ne. Inventarni ali pa tudi pri hudobiju. Hudobija se tudi lahko kaj pojavi, ne. Ja, lahko še mogoče povete, kako dolgo je pa traja vse ta proces pridobivanja dokumentacije pa izgradnje, ne? Kdaj ste recimo približno, se odločili pa... Ja, odločili smo se pred lansko leto. Samo potem ni šlo skozi, smo po lansko leto to pridobili vse pa dokumentacijo in izvedli, ne? Decembra smo pa imeli otvoritev. Pa se vam zdi, da je bilo veliko opravka z birokracijo, ste imeli težave ali da je šlo pač, veste, da so bili? Je, jaz mislim, da so bili kar, naša občina je bila kar dosledna, kar razumljiva po teh naših hribah, ko so vedno videli, da tudi ni druge možnosti. To je bila samo grmovje. Tu gore je samo grmovje bilo, ni bilo nič čist, nič druga. Ne? In smo mi to počistili, to smo imeli veliko dela in smo to bolj do tega prišli.